Aleluja, p***ko materno, ja sam nito glasni, ja sam mogo čakat, da sam te dodi blok dobo. Seba vsaki k***ađe, ma blok. Ja sam ja zadn. Čude, pa kaj mislite, ja sam ja tak na zadnjaški? Ja sam ja mam gor liniju, potegeno. No, p***o, sam sam si jo potegno, to te gor, sedežnice, dva kabla, sem pa ti ja sam si pol spodi prihefto, kol pa power, on off, ko sam on dal p***o materno, to je poklo. Samo naredilo zažgano, vse. Ko lign sem bil en mesec, p***o materno. Narodno me je bilo sleč, pa si ga zdrka, tak sem bil goli. Kaj mislim, ja sem dotem julijo, pa to je vse skupaj. To ta vročina, poplave, nevihte, grmenje, vse v materno, čuj da vam povem. Zdaj so me spet na toti lend zvlekli, pa sem rekel že lani, ne grem nikamor na toti lend, dok je bilo svetlo še bilo. Ko pa bila tema, te pa me en zagledo, 205, črni, gula gula, neki. Od tigra fliko je imel tu spredi, pa puščico prej na glavnem modru plesal. Pa me začel gledat, jaz korak nazaj, on korak proti meni, jaz korak nazaj, sem rekel, kam, p***o, materno, kam? Pa samo začel nekaj, jaz bolj hitro, on bolj hitro, jaz letim, on leti, sem rekel, p***o, materno, kaj toto tele me bo pojedo? Pol se obrne, vem kao kepo, pa sem rekel, ne, toti me ne bo pojedo, toti me bo p***o. Letim tu do malega mosta, studenška brvka, je, mislim, kaj nazaj narim, prek ne morem, ono se imati, jaz sem se že hotel predat, pol pa se spomnim, kaj če me bo toti prvo nažgal, pol pa požer, p***o, materno, ftjuf, pa se p***o zdravo. Prav kleti k***a črni se plavat, ni znal, tak je hodil z mano dolo obrežo, smo fakiče, on kaj, se rekel, kaj je p***ti materna, kam bo šel z mano do Zlatoličja, peder? Pol pa pravijo, jaz, da druge rase nijem rad, Kitajc me vum vrgo brez, da me je kje poriža dal, ovi mi slavo leda noče dati, črni im hotel nažgat ali požret, zdaj ni šel po cesti, pa štiri je delal, pa čist normalno, tako vsaki občan rečem, kaj je bosanci, v šolu bi hodili p***a materna, ko me en spika z lobato vžgal, do tri kota me p***a. Te pa oni pravi srcom za Maribor, srcom moj k***, gled kak sem plavi tu. Čujte pa kaj je to normalno, kaj se dogaja, mi bolj smo v Evropi slabše, p***o. Evo ovi grdec je sprejel tudi protikadilski zakon, zdaj pa odstopo. P***a še baba, kar noče doma tak je grd, ne, kaj je naredil mene, s***, mene osebno, ja štiri škatle skadim na dan, to je edino pri p***o materni, kaj še vam. Stanujem v Lukni, elektriko krajimo tretjega stebra, nijam vode, nijam kanalizacije, to je edino, evo ti zanj si ga prižgem, glava noter, gospod Bolven, kdo bo 125 evrov, kaj bo to, ja 125 evrov, ker je gost javni plac, neko res, ni problema, gledajte, samo da danes skočim, prite dol v mojo Luknico, pa sem z desno nogo že brusni kamen suko, pa si pipec bruso, pri po 125 evrov bo živ, kaj ti vine tu narej, p***. Ti materna. Drugo, kaj nam delajo, nam starim violam? Stadiona bo zakurili še nezgrajen, pa p***o materno, čujte bo dalje, kdo je hodil po Murski, pa Beltincih, pa svojo glavo nosil, pa se der Maribor, Maribor, da bo zdaj neki peder p***a ne prišel, pa nam nezgrajeni stadion zažgal, treba ga dobit, namazat z medom, pa p***o nekam, da ga bo p***o, pa požarijo, p***o, mu materna, požegalska. To je pa najhujše, kaj lahko. Vete, kaj pa še hujše, da greš nedeljo v toto mesto, nič hudega sloteč, lepo se sprahajaš na zadnji sončni dan, pa te neki mini vlakec skoraj povozi. Tu, gori pa face debilne z velikimi okami, pa he, vsi dol gledajo. P***o, kdo je zdaj p***o? Toti kaj hodi po mestu v nedeljo, ali toti kaj se v nekem mini odprtem vlakecu vozi, pa mislijo nekaj več. A varšo p***o materno, gdje še čika njem. Pa dobro, ljudi božje, kaj bomo mi pustili, da nam toti tako imenovani gobari uničijo celo podraz v gozdu, vse kaj zeleno, vse kaj živo. Pa valja vi, ki nam verjamete, da je življenje nastalo iz vode, p***o materno, iz podraz, ti je. To nas bojo vse žive obrali, mi bomo pocrkali zaradi tega. In zdaj pa vsem tem cajtom sem jaz mogel zvedati, kdo gobari. Vete, kdo gobari? Gobari tisti, kjer ima moteno življenje s partnerom, oziroma moteno intimno življenje s partnerom. Zdaj bote rekli, k***a z Bolfeng, to oni kaj ribarijo, ne, oni kaj ribarijo, sploh več ne morajo k***a, toti kaj pa gobarijo, imajo pa probleme s k***om in čute šuma pa pugna. Ja dobro, te pa sem jaz tu svojo tržno nišo najdu, sem narejo www. Bolfeng neki, pa lepo se te drugo leto prijavili. Bote rekli, Krajnc Egon gre gobarit od 3:30 do 12:30, pa Bolfeng lepo kuc kuc, pa na babo, pa ima da 4 ure gajbam. Veš kako vesela Jurčko ga upucala do večera. Mu še naredila jajčke z gobicami, pa mogoče že kaj več. Zdaj sem jaz kome videl, kakvi problemi v Mariboru, ni to sociala, pa podlažite, nima ljudi dnara. 80% je leto zgube nabiralo, se pravi, da ima problem s k***om. 20% pa je tak gribari, pa ne more f***at. Jaz pa bi f***al, pa nijem koga. Pa f***o, mada ljudi, kaj je to normalno?